Narodnost. Narod. Pripadati nekemu narodu se zdi dan danes vse manj pomembno. V tem talilnem loncu globalizacije se narodi pretapljajo, stapljajo in včasih se celo zdi, da ni dobro, ni v redu, ni zaželeno govoriti o narodni identiteti. Pa vendar ta identiteta, tudi če jo nekateri zlorabljajo za svoje politične cilje, obstaja. Danes se govori, da je treba gledati naprej, v zeleni prehod, v zeleno četrto industrijsko revolucijo. Ampak narodnost je vendarle nekaj takega, o čemer se moramo in smemo pogovarjati. O njej je kratek tekst, pa še nekaj drugih, zapisal tudi Srečko Kosovel. Kriza človečanstva je knjiga, v kateri najdete številne zapise o slovenstvu, o slovenski kulturi, slovenski politiki in o narodnosti. Zdi se mi krvavo potrebno, da spregovorimo danes o tem vprašanju, brez kakšnih tendenc, ampak stvarno mirnostjo, kakor tiče mislečemu človeku, stopajočemu na pota, ki ne varajo. Govoriti o narodnosti sami, se pravi govoriti o tako živem in tesno zraščenem organizmu, da ni v njem mogoče ločiti duševnih osnovnih komponent. Vsak narod je družba, pa ne kaka mehanična vsota brez osebnih številk, ampak več. Družina, ki razprostira svoje najtanjše prevodnike svojega organizma do poslednjega človeka, člana te družine. Njen preostanek je osredotočen sredi ločenih enotnih pokrajin, kjer je polagoma postala družabnost ne potreba, ampak razvojno svojstvo, organično, s principom vesoljstva. Družiti in ustvarjati iz kolektivnosti enotnost, ki je metafizična, namreč enotnost rasti organizma. S tem pa seveda še zdaleč ni vse določeno. Duševnost, ki sprva ni prišla do veljave, ker še mogoče jezik ni bil razvit, se je razodela z nastankom jezika, v katerem je, kakor pravi Brezina, vsaka beseda drama človeka. Duševnost pa je bila od pamti veka, seveda razodevala se je drugače. Mogoče celo je bila lepša in svetejša, intimnejša in resničnejša, kakor danes. Prva stopnja pozitivnega odkritja te duševnosti je narodna pesem. Narod med gorami je bil vplivan od prirode. Vzemimo Ukrajino in njej pesmi, da se je pod vtiski prirodnih sprememb formirala njegova duša čisto organično v pokrajino. Ta njena posebnost jo označuje in le na podlagi nje lahko določimo rusko od italijanske, slovensko od srbske in tako dalje narodne pesmi.